še za gospoda Janša Gonela, kaj mislite, da je vodilo v tožilstvu k temu, da je tako ravnala, če upoštevamo dejstvo, da recimo, če lahko rečem, imate tudi preteklo z njenim možem, da to ne ravno pozitivno? No. Osnovno vprašanje bi moralo biti, kako je možno, da je oseba, ki je pač neposredno upletena tudi v prejšnje afere, dobila ta primer. Mislim, da že odgovor na to vprašanje odgovarja tudi na to drugo. V vseh normalnih sistemih bi se, tako kot v primeru gospoda Karbene, ljudje sami izločili, če bi kaj dali na profesionalne standarde. Tukaj pa je verjetno, zelo verjetno dodatno šlo še za pritisk, se je jasno, oziroma ste lahko sami spremljali, nekateri tudi sodelovali pri kreiranju pritiska na to, da mora dobiti zadeva kazenski epilog. Če se ne strinjate z mano, mi navedite en primer, ker bi bil kdorkoli, ne, v katerikoli državi, ne samo v Sloveniji, kdaj obtožen za to, da bi prejel obljubo podkupnine neugotovljenega dne na neugotovljen način, v neugotovljeni obliki, na neugotovljenem kraju. Tako piše zame v tem obtožnem predlogu. In kdo je izdajal tako pritisk, če tako vas pokaj piše? Del politike in velik del medijev.